Je nič, herzlich willkommen auf der Messe Agritechnika. V Hanauru sem, tlele dola, vhod, pa pojmo kar not, malo sem še zalima nekaj, dolga božna je pa. Kujmo gužve na enmo izmed vhodov, najprej smo pa v tola halon odpadla, Akcotovo, Fint, Valtra, Masej. Vrtiča se Valtra, pa fan zgleda, taka bronz barva. A tam ima nov sistem za obračanje na ozara. Ja, tako da, ma spodi tisto da. 24 ogromna halje bo, jaz sem posnil tako, kakor sem hodil po teh halah, ampak ja, ne bo pokršen vrsten moreda, pač, bo se pa kar dobro vidva, kako je to zgledal. Vaj, fiz fergi, tak skrpno žokam, pobita halba, to mora biti kar ukretna. No, tale pa nima sistema za ozare, tako kaj imeva tamle, Valtra. Ta sem je obiskal ene 470,000 obiskovalcev, v cemo cajta, 7 dni trajal, ampak hvala bohu je bo toliko velik pa prostorne, da smo se malo zgubla. Dost je bo tudi enega dogajanja pa ne muske, tole se je parfenda odvijal. Fenda te. V detajle se nisem mogel spušati. Kjer je to? 728. Je potreba kar naprej leteti. Kosa spredaj, kosa zadaj, Fendt Katana, Skemper, Hydra. Kole pa zgledajo, pa je tudi ljudje imajo pleten predstavitev kar na slušalke. Je tudi en precej nov model, je kar Nobel, rekel. Če ne druge, bo zanimiv že štante pogledat, kako imajo zrihtane. Dalžen 50-ga, 500 konov, med. Tudi dvojne bicikla, moram strupen. Drugače pa kar težko snemat, ker to kaldi, pa to genga andva, da je. Dobre, nekaj bo. In 107 vario. Pa je to že en štromar, sigurno. Se vidimo tle ene priključke. Fin 942, na dopelt kolesah. To je tudi ena posebna izvedba, Fenda. Na heli to divat? Pa gre pa jo lovske balon. Fend 620, to je pa ta nova zadeva. Paramašin 2024, težino nahrado dobu. Posebnost tega traktorja so 4 cilindre, moč gre pa do 224 konov na 4 cilindre. Firme so pripalale načeloma vse, te največ, te najbolj mašine, tis, ki je feza pokazat, tako da za slovenske trhitah ni bo kaj doza videti. Ampak, je bo pa vse glih zanimiv. Še Rivan odgledava. Ajde, da imaš še tudi pola. Vse bleški. Je pa tudi za pohval, da so bile traktorje po večini vse odprt, mašine so bile odprte, v detajle je bo pokazan, kakšne dodatne komponente so bile spredi ločen postavljene. Zdaj ima pa en fakt. Bavar štent, ampak majstra ni zraven. Nekaj šprit. Krfan. Kakšna fan guma? Gume, sem, gume, kje? Gume, brez zraka. Zanimiv. Tle je ful taka hrčik, se jih sploh ne da še kupit, ki so v bistvu mal inovitete. Inovitete tle velik prikazanih. Tako da jaz bom pokazal, kar bom lahko. Redenstein, tamle Trelborg, Mitas. Vmes so bile tudi kakšne take le atrakcije, tako da je bo kar zanimiv, niso bila sam traktarja, pa mašine. Zamirti moč, koliko je traktar švoh. Koliko je švoh, a ne koliko je moč, in koliko je švoh. Razno oblike ene štantov, tlele so imeli ne toži, pa tudi Slovencov je bo dost gor. Ten čas v kršu, ne? Tako je, ja. Olega! Razne deli so bili takole ločen izpostavljen. Še Ito, to je pa Kitajc. Kaj pa dej? Ja neč, ma malce mora biti, a ne? Zdravo je, živ. Živ, Jure. Evo, makormika, vse sorte makormika, od ta malih do ta velikih. Tle je še en bojhen goseničar. X8631. Nandini. Kolikor se vid, so bile razstavljene prostore tudi precej zračne, ki moč se da okol hodit. Tako da je, na nivoja. Ti lahko šopo imajo pa dost, pa posoti kar fiz draho. Makormik, tle je velik take namakalne tehnike. Se pravi, to se kakšne zelenavarje, kaj ta, ha. Tole so Italijani, origo, freze, vrtavka stebrane. Kaj pa vem, v kakšen fan zilček. To je pa Ferrari, malo drugačne oblike, ja. Je lik za na pisto. Sigma. Zelenavarska pa sedjarska mehanizacija na 101 način. Je bo pa res, od ta malih do ta velikih, od Kitajcev do Italijanov, vse bo.
Je v tem kombiniran stroj, kožna brana, zadnji ima kultivatorja, orang za delce. To pa je ena prav posebna mašalna, ne vem koliko je kubikov, ampak malo bolj za teleskoper je to mišljen. Se tole že kar težko po mojem. Evo, tako lepo je miksa. Samo hoden mašalen voz. Lukas, da je zraven triolit, pa je to 30 kubičev, ne možno? Možno. Možno, da je pod kožno. Evo, pa tam ne še, triolit, samo vozen. Evo, kako se gleda, takola. Tam na gor dole reže, pa ima pa tle le not vitrenco. Tako vitrenco, da gor poriva. Zraven pa še turške mašalne vozeve, Fimax. A je pa zadnji pikon, tis je pa francoz, tam ne zadnji nek. Probotik, s to pa ne vem, kva imajo, zgleda, da zeskujejo, kupovjo. Kmet van na Mars, da pa hor drgeti v osolje. Evo, ena avtonomna zadeva. Se ne vem, nimam cajta, da bo raziskval, kva je. A mulčar, če ste že daj na YouTube videli, balon odpikneš, pa je takole vrti, pa se kla. Takole zgleda tudi bliz, to je kar dosti ogromna reč. Tam na not je. Kaj pa katel mulčar. Marija, zanimivo je, to sigurno ni pocen. Evo, Robert na levi, Tigel na desni. Pa pa vele, tle na zadej, za mnoj. Tudi mašalna vozova. Evo, odjemavc. Glavno tle je to taka krmilna tehnika. Za futer mešati, take zadeve, no. Evo, za nastilat. Ker tole vsako mašino posebej snemo, pa predstavilo to, do konca mojega življenja ne bi v frejej. To je pa tudi ta tretja hala, ki gremo vano. Tlej pa vidim, da je že imal tele gnojilne tehnike, cisterne, deponatorje. Kaj je to za ne cisterne? Štapel. Kaj je to ne opreme hor na užene, to ni res. Kva mora biti tonga dnarja? 24 metrske šlauf ima zadi, tele hauhe. Še ena izvedba cisterne za takele zadevce. Da je sam do nive pripeleš, pa pa prečrpaš, pa da vozijo. Tisti lijak. Da pa je z roko not, pozavgaš vana, vidiš? Aha, tam ne gore, tam ne se vidi. O, ko imajo pa to fino narejen. Da si dame, ker same ne brizgajo noter. Zraven kaveko, samohodna cisterna. To je neki naklas varianto, Xerion, spredi tako rečen, pa zadi kaveko to vsot. Kaveko, tri aksarca. Tlele je v glavnem cistern, še pa jo še. Pa vsaka je malo posebna, vsaka je malo specialna. Te so take mašine, da preko, da za 95% Slovencev sploh ne pridejo prav. Tako da, ali je toliko velik, ali je toliko opremljena, ali je toliko specialna, ali je toliko novo, toliko inovativna, da skoraj ne pride prav, no. Ampak je pa zanimiv za videti. Spet ena posebna izvedba deponatorja, pumpe. No jo, fajn takole odprte, da se fest vidno, kako to deva. Da vkamo pokopiramo, če nekdaj začel deva, da medo, kako je narejene, evo. Spet ene sorte pump, tega je res ogromno, kva je to? Liquilizer, nekaj specialnega za znoret, kva je to enih filtrov, tlela enih ventilov, kolesa, za kva je to toliko laširijo ga celka pa na metrov. Ma cilindr, da se rešir, sto pa je tako širok. Evo, pa tola zadi, kakšen je to, kakšen deponator? Še en deponator, za gnojenco pa take zadeve, kva je to enih delov not, pa toliko laširine. Pa pa za kva je toliko draho? Pa daj te cilindre stari, pa tam lepo je vkovje pa vse skup, ogrodje. Crazy. Še en specialen sistem. Za nizek izpust, daj. Pretovorna prikolca. Da ste prikolce v drugo navoži. Bumi. Zanimivo je to, toliko je enih rešitev, toliko je enih ponudnikov. Pa vsak produkt je malo drugač. Pa pa vedi, kva je najbolj, pa kva se najbolj splača. Evo, te spet, pa tele. Glave sakalne not, kako to zgleda. Cisterne, tavžentin en način. Spet ene modre zadeve. Voti. Evo, to je obe akse zavijeta, pa si kot je delen naštelen. Še ena samo vozna cisterna. Pa ima to pimpel spride. Je. Pa ene hidravlike. Kaj je to fan popravljati, verjetno? Pojma nimam, kako naredi, ampak verjetno naredi. Vredo. Ej, kaj je to vala, da je ga. Kaj prefliklo, podoben sistem. Pa smo srečali ta prvega Slovenca, Betek. Sistemi za nizek izpust, alpaka zadi. Pa take zadeve, evo, tlele makuj. Sakalno glavo, prerez. Stilo, to smo imeli v zadnjo na kraj, na gor. Prpet.
To je pa kameleon, to je pa nekaj novega. Od 15 do 27 metrov se stegne tale sistem. Tale 27 metrov sistem je 4 tone pa potežek. In pa še sam na take variante, kakor je tam. Pač nagre na klasične cisterne. Je pa tudi tako, da so edini, ki se tako širok sistem bo sprav vertikalno, po konc. 3 metre pride širina. Živ. Evo, mali, odjemalne žlice. Matera, to kar na 4 cilindre. Tega smo tudi že snimali alpako. Rajno, pluh v bistvu, izravnalen. Pa še imam sistemov. Tle imam tudi fajn eno polovičko, tudi sem mu pokazal. Velik so cevke. Je kot ena taka manšita not in ker se tale konc pospravi noter, ti avtomatsko zapre cevke. To se pravi, da je nič več nateče s tlele ven. Tlele so tudi tele diski injektorji. In to recimo, kad se gre po kurus pa tam, ki je slama spodi pa ketazga. Zato, da zareže, po mojo, da je kar v redu štend bariku. Vidim, da imajo pri BTK-u zdaj tudi na nov isobus varianto, oziroma opcijo. Kaj pa imaš tole? Tole pa light varianta, noviteta pri nas, enostavna, bolj cenovno prijazna. Imamo pa naslednja stopnja in pa čista noviteta isobus varianta z joystickom, z možnostjo programiranja 18 funkcij. Klikneš play, je v zadnji sprogramiran, da ti sistem odpre, da dol odpre šiber, zalao pa sekljalnike, ko delaš rotacijo, stisneš ne stop, ampak pauzo, dvigne sistem na polovico, zapre šiber, gasne sekljalnike, narediš krok in stisneš samo play naprej. A je to pa čisto automatsko v bistvu? Tako je, ko stisneš stop, zapre šiber, gasne sekljalnike in potem zapre sistem ob cisterno čist, da si pripravljen za cesto. Še cisterne, 3 aksarce, tandemke, ma to ne zmanjka, cevi, ko tega rad. Tudi next level zadeva. Nabutana je do daske. 42-colske bicikle. Tala maketa. To je pa že nekaj taga, ki sem prej govoril. To se pravi, ta se po cest mora. Je prpeta na unole, ki je za popol. To se pravi, ta prpele, bo pa poj na pol dozira. Mislim, najbolj je to fascinantno, koliko je to na komponent gor. Ne vem, je to vse potrebno, ampak verjetno, da je. Tukaj je enak cilindrov, lajten. To se pravi. Taj delovan kon, to je pa transporten kon. Še malo garant. Kaj tri aksarca. Trusilc. Če imam pa tebe. Tebe. Tole pa Anaburger cisterne, tudi brutalne, ogromne. Plus trusilce zadi. Kaj je Anaburger, trusilce. Zakaj je to dobro, da je tako visok nasajen? A že videl, da je tako še sijo, stari? Ej, do. Noro. Pa kakšen visok poden? To že ne rabaš pizda tam na skopar, ja. R32 tonske kolesa. 24 ton skupne teže, 11 ton je prazen. Pa je to skupi 32 ton, tle pa prišel, da je 24 ton. Mezija za boja. 6,55 krat 2,32 krat 1,45. To je nemška zadeva drugače, ampak... Tale prime 22 kubikov. Aj 22 kubikov pa pile. Protovar, kaj da se reče? Po moje decaj, da imamo počas še nekakšno sanino linijo, a kva? Da smo sam prahnuje non-stop. Dobro. Pa tle, daj me povej. Daj me na en povej, zakvaj treba tukaj na hrči zadi. Mislim, to je noro. Je pa zanimiv, da so kaj pogledali tele pumpe. Tako od bliz, pa kaj so odprte. Da se imamo videli vane. Bridge stand, ena cisterna, ena silažna prikolca. Tlele so ikartove cisterne. Kva je to, 24 tonca, koliko je. Aj, kva je to hidromotor, pa reduktor, no? Wi-Fi športak, Valtra. Dobar, dobar, lep. Tole je spet nekaj čist X. Specialen ga. Še malo, pa jo tudi malo bolj normalne mašine. Ajde. Vama fajn zavese, kot spalen. Evo, ni še konc cisteren. Zdaj pa se ima cisterenega. Da je un kabaret fiz gnuju, pa kabaret gnuju na tavžen načino, ali pa da ne kvap kupu. Najbolj ne gre sem gor pogledat. Sam se, kako sem rekel, za slovenske kmete tola že vse malo too much. Oliver, grem. Oliver je šel. Ja, dostma. Dostma, Oliver je šel. Oliver, grem. Mi pa tudi v drugo halo. Je bo pa to 40 hektarov razstavnih površin. No, takole pa potem hodimo iz hale v halo. Hale je ogromna, mojih največje, kot se jaz, kot se jim rekel. Evo, čist malo.
Čist malja, ne voli. Tam nas so avtobuse, ampak mi imamo tako prišne noge. Daj raj peš potmo. Fok tudi zunil flit na hod. Dobesedno so vrste za jest tega. Tam je samo štanta, ki pečejo pa tak. Ampak je kar hužba, no. Za jest pa za pitje bo tudi kar fest draho. Pa nič, kaj prav posebej dobrega. To smo... kam mravlje. Festo, pneumatka. To smo se včasih učili v šol, da sem pa vse pozabil. In-house farming, to je vertikalno kmetijstvo. Kako to raslo da je v telah cajtah? Kako bomo da je solato obirali? Ne veš iz skola gor, ampak bo kar iz strani. Kaj, adivaš? Evo, se tle kažejo. Kaj plus v temo posle. Kaj pa ja, tako kaj deb travo hujil. Tako šlo da je na solato. Cel kap je nagovorov na štantah, mrskaj povejo. Evo, DLG, to so pa organizatorje tega sejma. Vsaka hala ne bi to povhna. O, naslednja hala, tam ne vidim, da je ropa. To je za tisto sladkorno peso, pa ta kerči. To so spet ogromne mašine. To pa se s tem, da je pumpa gume iz kabine, oziroma spuža pumpa. Kakšen prijem voče. Ko pa divata? Glede na to, da je 2800 razstavljavcev, se v dveh dneh ne da vseh obletati, no. Sploh, če skršemo še kaj govoriš, pa kedem se ma bolj ustavaš. Evo, to je pa isto en zgrabljalnik, če prav vidim. Kjer mu je podoben? Sip R. Bože raj, da sipamo posneti. Evo, ropa, repa. Štant je orang, ali dosno. To je težava, ker se ne spoznam toliko na te mašine, jih tudi ne bom predstavil, ali ne? Enostavno. Tam na en kumban, Puma 4.0. Tudi verjetno ne ima za krompir. Spet en separator. Ali kaj je to hidromotorjev? Zaporedno navožena. No, aja. Vdeleč ni zgledal taka raketa, to je noro. Kumban, da se reče. Tle pa grime to štant. Kaj je to enkrat naredil vloženega v... Recimo en štant, ki je malo bolj orang. Mu pa še malo več povedal, no to je... Grime. Tale hale lači za poljedelce, za lanavarje. Kombane za krompir, to sem snimal enkrat par rešet, se da pogledati, da imajo orang tehnologijo. Evo, to je pa z kombana, z unga jezka. Stov, a je udoben? To je za tak, kak se res profesionalno bavijo. Cel kap je na zadev, kaj je to vse plastično nekaj, mislim, gumijast. In ta lepa, ta pa je gumijski. Prikaz, tole je od penda, ne vem pa kva ima gore. Verjetno od grimeta, itak. Poleg grimeta je bo tudi dosti enih konkurenčnih razstavljavcev, ampak meni bil toliko močen, no. Saj po štantah sudeč. Za vse sorte tle. Za poljedelce, za živnorejce, za resno, videni. To je pa on, ki se mu okolj zasuče, da kišto okolj prevrne. Čak, se mora biti le kakšen primer. Da imajo kišto naložene, ampak vidim, da imajo tudi več izved. Kva pa drugega, ki pa še enkrat samohodne cisterne? To je pa tricikl. Tricikl, ha? Ja, koli, majhni. Najprej sem na tricikl sedel. Ja, pa ves poganov. Ja. Pa ima za hidro pogon spredje, ni treba napadala. Pa ne 300 tavžant, kaj ti draži. Ja. Tehno smulčarja, to so pa naša lije. Se tam naši Julijana vidim. Julijan! Živ! O, živ! Zdravljen! Zdravo, kaj evo, zdaj? To je pa Štromar, to pa prvo vidim. A ja, piše, da ne smem snimati. Tukaj na komadina. Če Slovencu, kaj verit ne mo posnavamo, kva? Spet nekaj avtonomanga. Tole je tudi nekaj čist futurističnega. Kva naj povem, če neč ne vem. Da se ima bilo dosti podarka v avtonomiji, elektrik, prihodnost. Kva ima, to je en sahljalnik zadi, če prav vidim. Ima na delimca. Še ima silo kombanov. Verjetno so Turka to, sigurno so Turka. Paratrak. Prinot. Tore je tudi za te velike, kakšne bioplinarne paketaha. Vlok ima tudi svoj štand. Evo, ima otrusilca, ima bolirke, vujavka, štepavc. Verjetno se ni primerno, a kva, kako ponavad? Polje, zabale, zadnji bi usilo taj tudi. Mreže,
Mater si imajo lep štent, no nimam kaj reči. Kaj se kakšne veje za obmej zaputav dol? Hvala, ma kar te pravo širino, jako mi vjamam v kader. Gozdarske prikolce. V tel halma pa po moje krpana najdla. Tam naj hajco mat, vidim, da je zasekance nivad. Mašine, lelaj pecola to. En brutalen, samohoden norc. O zaščitne opreme. Lele imajo mus maksa. Pa kleše, ga drevo primajo, pa očipnajo. Gozdarska hala, gozdarska. Pa karpan, neš karpan, slovenska. Štent vidim, da imajo kar orank, videl sem, da imajo tudi na unmo mus maksa. Krpana odvigal gor, tle imajo pa pa še. Vidim, da imajo tudi nove dizajne bitlov, razsaljno cepilne zadeve. So se kar pomatrali, tudi zaloge bo precej na štant. Krpan zdaj že, mislim, ne prav dolg, dela tudi dvigala za kamione, kole zgleda, dele sem ga svojega prpalal, tistega, ki ga imajo za posejmah. To je to, dej no, odgrema pozdraviti, pa pa kuj naprej. Štilov štant. Stilen žencajta, dobro divamo, nemška firma. Orangštend. Tamle pa spet malo gozdarskih zadev. Spet, kuj naslednja hala. Se kar v kup drži. 7810. Jure, komentar. To so pa sanje. To so pa sanje, eh? To je pa... Moč pa brutalnost. To do, ja. Oldies, goldies. Oldies, goldies. To je pa, to pa ruhni. To pa daje od sebe. Taka lahko legendna se ima, drugač ni bo kaj dosti zavideti. Sem pa kaj, pa kakšna atrakcija, ampak prav velik pa ne. Gozdarske. Gozdarske. Gozdarske mulčarje. Rolling. Faje. Tam ne so faje mulčarje, se ne joj, pa še pogledajte. Se cajte nimam. Kotle smo čim več videti, zato smo mogli tudi kar drviškat. In za vsak štend se nisem mogel obračat pa gledat. Nek tle bliz sem spregledal tudi slovensko firmo Modular iz Drive. Mejh nam je žal, kjer nisem najdel, ampak nimaš kaj. Sem kar letu ga bkega. Pa je gozdarske mulčarje, to smo že snimali. Enkrat smo unga robotskega. Pa je enkrat sem na traktar. Tudi en fan samohodko. Aha, uniforest. Evo, Slovence. Pa smo to zraven prišli. Čak, čemu ga mora biti najdu? Mislim, da je bilo slovenskih razstavljavcev. Da pogledamo štend. 12, ampak nisem pa čist siguren. Skupno je, ki bo pa 2800. Tam neče ga ne vidim. Še več zadive z hlodem led. Tale je sploh ne vem kašen. Zdaj, kašen je že tukaj dan. Marija, no. Prinot nima sam rad rakov, ampak ima tudi tele mulčarje zgleda. Dalinsko vode ne. Pa ima skaj drugega še. Evo, posilenca. Pan zadeva za fine zadeve. Zdaj pa še malo sekalnikov, zelo trahter, za bolj... Bolj za slovi... Bolj za naš. Pa sem je to že zatikal. Bolj za simpel... Bolj za simpel variante. Sipa, do sipa še nisem prišel. Pa inota nisem najdel, da ne vem, a sem ga zgrešil. Vidim ga ne. Sej pa tokle izbire, pa tokle strojev, razstavljavcev. Mor že moram ki stopa, da te sploh kakšen porajta, no. To je neverjetno. Pa kam gre vsa ta roba? Tale hala je pa kar ohromna. Verti. Evo, snežne frize. Še malo gozdarskih mulčarjev. Ni neumna. Marija, kva je to robe, no. Samaš, s tem smo že sodelovali. Sam ne s tole tehniko zakidati sneh. Ampak zeleno linijo, oziroma saneno linijo. A, pa so tle še komunalno mulčarje. Pa delamo manj zadeve. Noj, haj, nekaj novha, tole je tudi en robotsk mulčar gozdarska, pa ima manj izvedba, da ležimo v huji, verjetno komunalna, Adler kartače, prek, za silažo razmotvat. Mario, to so pred meni. Balon, irska zadeva pa je, Silon King, mašalna vozova. Jaz imam doma enega, starega Silon Kinga, dobra deva zemkrat. Sam tle imajo same sabohodke, pa same velike patarde. Takole smo šetkali, gor pa dol, s celo gručo ljudi. Kakšna halina, bolj zanimiva, kakšna imamo manj. Tam nazadi pa sip, mamo do kje prišli.
To je pa komal. Tam ne kipajo, kruzno si lažo not, se balne naredi, zadi pa poj zavite ven pade. Kruza, se vede. Evo, Matalfah, vzor celaka. Dizajn, nimam kaj rešiti, je po mojem topno, ful je lep. Pač material, načeloma za ta denar je to. Upremljene so kar dober. Povem, huj, cisterna, itak, spet cisterna, pa šut makar je oštr, tu me zadi, nakladalna. Bajete so dobre, malo posebno narejene, ampak so v redu. Evo, tle je podobna zadeva, še enkrat za koruzo. Turške. Tole je eno rosi, to je italijan. Pa samas, a se same zdi, a so barvo zamenali, malo drugačno zeleno. Z njim smo že delali prezentacijo, ampak vidim, da je tle imajo pač nove mašine. Tudi štent imajo kar ohromen, evo. Drugač pa načeloma bolj kot ne sanena linija. Gosilence. Tam imajo tudi en hud zgrabljalnik. Evo, še malo italijanov. Ita para italijano. Strižna kosa, il sončka poj, ki malo drugač divajo. Evo, si bo štent. Tudi kar orang, nimaš kaj rešt. Kar dosti enih kvadratov, tole vse še po cipa spada. Pa imajo pa ta hude pajke, ta hude kosilence, ta je bila en cajt največji svet, se bomo ajde še kar 15 metrska. Pa je ta hud zgrbljalnik tlele. Ja, prpljali so tiste paradne konje, kako bi rekel. Evo, dvojne zgrbljalnike. Živ, Mika! Živ, Klemen! Ti, daj ma boj, kva ste kaj prpljala, aj kakšna je noviteta? Ja, evo, poleg največje kosilnice na svetu, tamle zadi, ne, smo prepeljali tole G2, oziroma naš disk HD, to novo kosilnico s transportnimi trakovi in pa seveda s transportnimi zgrbljalnik z 8,6 metrov širine, se pravi samo profesionalne produkte, s termi ciljamo profesionalne stranke tole v tem področju. Seveda na Agritehniki z veseljem, z dobrodošico sprejemo vse naše stranke, vse naše partnerje, rečemo kako besedo in dve, pogledamo, kaj lahko pričakujemo v prihodnosti in pa seveda s polno močjo naprej držimo zastavo SIP na svetovnem trgu. Zadi Bergman postavljen, tudi Rusilc, itak next level, ne vem koliko tonc je to. Naprej pa je silažne prikolice, tamle je una prekiparca. Evo, to pa je ena kledalna, da se reče, triaksarca, takola pa zgleda poj, tam je spredi pobiralna. Pa mislim, da na plastične žbice. No, že rotor, tole je tudi ena specialna balirka za kocke. To orang bala vam pade. Grajfer šafla, da se reče. Pa v TV-jev. Balirke tudi bolj tamale. Ino. Čak, da vidim, če kaj sem poznan. Ja pa jih ne poznam. Ino Brežice, še ena balirka z kruzne bale. Tam je Anderson. Daj pa Krone. To je bilo fakt, so bile stroje velikrat ful razstavljen, tako po delah naložen in z ga res vka pogledal v direktu žvod. Evo, pick-up za kombajn. Easy flow. 3 metre. Dobro moj narejen, dober. Big X kombajn. Firme so prepalale Saipo Ends, njihov proizvod na segment. Tako da je prekloneta, smo tudi vseeno res vdadu že. To je balirka za pelete, ena specialna zadeva. Komprima za okrogle bale. Solo balirke. Lele vojalke. Zgrbljalnik. Drugače bo pa tudi ali kar zanimiv gledati. Je bo iz vseh narodov skrb narošen. Fan. Nakladalne prikolce. Vkaj še povem, da so bile karte enodnevna je bila tam 27 evrov, dvodnevna je bila poj okoli 40. Za te prve dva dni so pa mogli plačati, mislim, da pojene 74 evrov na dan. To so unj za bolj. Da ni bo to gužve. Tole je vse od Kroneta. Avtonomna zadeva. Vsaka ima več firma, ima bolj vorek firma, ima že nekaj avtonomnega.
ali pa vsaj električnega. Ampak lej, zgleda je to prihodnost. Ampak tiste le avtonomne zadeve, če kaj pravi, so tudi bolj električne, ni to kakšen poseben motor orang not. Evo ti, štante. Oziroma krone to štant, no, to je bo zgrbljalnik 4 ure tens. Ne vem koliko kvadratov so to imeli, ampak ogromne. Še ena odprta reč, ledvička, pa ležajo. Big Impact, balirka za kocka stebale te velike. Mehne škoda, se nisem mogel bolj še tehnično osredotočiti, je vse imel bolj na zunaj. Ne vem, ajš vrna, no tudi tok naprej s tehnologijo, ker dizajna pa to je pač noro, koliko je da je to. Tudi so bila takole sistema prikazan, pahala, rotorja, vse bo. Vse tako lahko sem hodil velik firm, sicer nisem poznal, ampak pa, ko sem pa videl, sem pa se tudi mrske spomnil, sem rekel, o, pa še ta, pa ta, pa še ta. Ali pa sem se vmes spomnil, na kakšno, ki jo še nisem videl, sem rekel, o, mater, boh mi kaj še leto. Ilho se je tudi razrasil, pa pa itak, Petinger zrav na Avstrič, armena rdeča farba, lepe mašine, kvalitetne mašine. Prpalali so tudi poračeni vse. V Sloveniji prevladajo s seneno linijo, ampak gledala so pa pokazali tudi, kakšno moč imajo v delavi tal. Usiljence. Drugač, dober van seke, dizajn pa vse je v redu. Se tudi kvalitete načeloma dobre, pa mislim, da so ponova dost lahke tele Petingerjeve mašine. Sicer cena je tudi kar močna. Evo, pajk. Zdaj pa jaz to nama v lov dvignil. Spet malo podobnih mašin, kakor se jih je že dal videti, pa še se jih bo dal videti. Tle bi mogel prav razlike skrat, za kva se kakšno firmo bolj splačal zjeti kaj drugo, ali pa model, ali pa to, to bo zanimiv. Tle imam še sto kombinacije, aero sem. Tole je že kar težko zapeljati. Takih mašin na pol, realno, se ne vidi velik. Tam ne imajo fanshop. Sedem brazen pluh, pa nakladalne. Dobar, tel model, to je itak trnej novoj, to je draho k hudič. Ampak same Petinger nakladalke so v Sloveniji še od nekdaj kar upevane, no, tudi za hribovce. Petingerjeva balirka. To v Sloveniji tudi ne poznam, da je okašen map. Zadi pa je, ima več silažne nakladalne, Margento Alpin. Zgrabljalnik, tudi ima bolj za bobreh verjetno mišljen. Evo, še silažna. No, tlej pa daj Mahail. To pa tudi dobro poznamo, ko sem že predstavljal mrske in mrskero balirko od njih. To so kombinirane balirke, tlele so povijalke za kvadratne bale. Vsak, sam nekaj kjer oznaka je to, je to že kaj novojega. Fusion Vario Plus, dobro, to je že next level, V6, to smo že snimali. Mahail Fusion 4, tudi mislim, da smo že snimali. Potem so tlele še usiljence tudi, pa tlele za razmotvalca bale oziroma za nastilat. Matulček Mahailov. Malo drgačk pa komenska sojem, ali pa hor v Radhon. To je tle kar dost drgačen pristop, ampak vse je logično. McBail. McBail. Reiter, no to so pa eni izredno dragi zgrabljalniki. Reiter. Kaj ne vem za kva? Gevelstand. To so Avstrijca. Kvalitetne zadeve, drage zadeve. Tele zravam pa tanko. Najbolj poznane po mojem povijavkah. Delajo pa tudi kosilence. Evo, kva ima to Gevelstand, kva je to Jodlar neštimov. Agromehanika, sem ni slovenska, to je pa ena druga. Hidra za kombajn. Malo mora je na hidrov. Ogromna štanta, široki hidra. Kramar to razkoparijo. Zadi pa John. Evo ga kramarčka. Na tel strani 6920, na tel strani 6R150. Sam so ga pa odprli čist. Na polovico, evo ti bateč, kaj že ga zanima, koliko je to velik batnot. Evo, 6R150 zadej. Pa 6920S zadej. Začina se Johnov štend. Ta mauzeha. Te so bolj tamal, tam je so on razpolovičen. Hedr, se sploh ne vem koliko je metrsk. Pa kombajn. Pa ga ogledujejo. V detajle.
9RX 640, kvahaj to kam. Zdaj zlija že na nagradu dobu. Ampak tole je dedec k bajta stari. Šel do zadnji zvorinco. 13,5 litrsk motor, 25 ton težek. Pa 690 konov. Te velike svetovne firme, traktorji in podobno, to so imeli res štante, uf. Meni osebno recimo Johnov pa pol klasov štant sta bila ta najhuj. Ponovat so imeli eno glavno mašino, pa pa okoli malo razporejen še malo kakšnih delov oziroma komponentno. Skola so bila pojeti razna prikaza. Tudi se je dal, se pravim, vse je bo odprt, to je bil recimo full plus, ampak meni se ni dal čakat. Ankol, ker ponovat so bile zmer vrste. Evo, se sem videl kjela za kumban, za otrah trebu pa še huj. Evo, Johnov štant. Koliko je to že enih rekvizitov, ki se jih sam za sejem ponucal v bistvu, pa neš drugega, oziroma za takele razstave, prikaze. Razne kabine, tudi osebi aj bodo ozde, so kaj pomagali, če je kakšenega kaj zanimal. Kaj imajo fan šlinge, da ljudje gor lahko hodimo. John Deere ima tlele razstaven prostor na 7000 kvadratnih metrah, to se pravi 0,7 hektara. In čist neto pride tlele, kot sem z razstavljavcem govoril, prebližen 200 evrov na kvadrat. Ampak to je brez elektrike, brez prevozov, brez ljudi, brez viličarjev, tega tretjega unga. In to na koncu nese poj 500 evrov na kvadraten meter. In če preračunamo, koliko John Deere košta tale štant, to se pravi, 7000 krat 200 je 1,400 000, to je čist neto, sam za plec. Če daš pa še vse ostale stroške zraven, pa pride to 3,5 milijona, sam za en sejem. Za en teden sejma John Deere pride tale razstaven prostor tlele, prebližen 3,5 milijona. Tako da imajo fetnemo predavanja, slušalke horde sploh slišijo, kaj govori tlele Johnova sjavanca. V glavnem zeleno, rumeno. Evo Gator, tola pesmo bo tako da predivati, na gosence fletna. Lemken Rubin. Krožna brana 8R410. Kaj tagala, sam da je na kolesah, se da pa tudi v Sloveniji že videti. 620M, to je bolj za naše konce. Evo tole pa Joskin. Razgledna točka, se jaz bom tudi pojmo hor stopil, samo jih vam počakajte še. En kumban. Potlele že ta drug kumban odprt. Kva fan zgleda drugač? Evo, kar not pet na pot. 7R350. Taj že recimo, da majhno primerjam za Slovenijo, pa še taj too much. Kva je fan balirka odprta? Se vka malo pogleda. Dobro zgleda, še malo so ga prelepilo. Se kva pa ide tam na tok temno ratov, da so pa nekaj dohajal na džona. Orangela Holma, fan razgled. Tam imajo na Joskin. Zagledali, imajo tak stojišče, pa še dole hor stane, vidim. Johnov štant, lela, mehne iz višine. Sploh se ne vidi strojev, vidijo se samo lepa, prazen plec, ampak ko vmes hodaš, ne zmanjka robe. Ja, kva ne rečem, to je sam zagledat, pa je moj kroh. Pa še na drugo stran. Škropilence. Pa taka reč. Kemper. Silažna hidra. Ziegler. Še malo hidrov. Zdaj smo pa na klasa. Zdaj se vidi, kako je razporejen. Pa da vidimo. Nova serija Seriona. Majster je dobil tudi srebrno medaljo. Helios. Tale model tlele 92 konjski. Pa se začena še en orang-orang štant. Steleskoparje, balirke, traktorje, kombane. Štiri retenc. Tamle hor imajo pa poj. On se stankal pa tak. Kaj je to naroda? Se če psuhoj pomušimo bolj razgled, ampak dobro, nimaš kaj daj.
pohare tam je od Johna, tele pohare od Klasa prebližna. Sej ne vem, tudi ugibati ne znam, koliko je trenutno to na Klasomo štand folka. Kaj je to, dva Jurija? Več, manj, ne vem no. To je kakam moravl. Kumban Ofnan, do daske. Tudi le so se pomatrali s prerezem, čist do živga. Klas Jaguar 970. So ga sicirali. Nasploh je bo velik mašin, da se ima, ima tak specialne barve, tako kot je tale klas tle. No, ki mu pa ta glas šop, stari. Pa se pa kam odpr meni glasete. Tole je pa že onak stacuna, ne sam fan šop. Evo, kako diva kumban, če ne predolg trajil. Takole gre roba gor, ampak tle to živo pa se tudi kaže. Tle noto se skapoliče, gor naprej vrti. Čez tamle, to z nekak zgon, da je zrne dol pade s vama ven. Kvama fan rad tega. Še eno malče štend iz ptičje perspektive. Pa še en fun fact. Tako kakor sem prej za Johna rekel, sem slišal za Klasa, da so preračunali, da ga vsaka minuta sejma košta Jurija. Po pa če se kakšen modajet računati, koliko to nanese, tokle minut, ur, dni. To orenk v milijonah nanese poj na konc. Je pa tako, jaz sem tele podatke pač slišal, isto za Johna, ne vem pa ne, koliko je to pa res točno. Štraut ima nakladalne, tudi je kaj dosti. Štraut ima šalen voz. No, to je pa da je moj drug dan, pa druga polovica sejma, še bo zanimiv. Nek sad, tole je tudi ena posebna zvorina. Dalžen 100 konov, 14 metrov je delovna širina, pa bo kamen ali je kumban ali je sjavanca, kaj kultivator. Tam ne vidim, da je že tudi šprica v kaj na njemu gor. V glavnem, ko šta pa ta zadeva, mislim, da je 2,7 milijona, to knjeg. V glavnem, kar specialna. Proizvajalec je pa Nemc. Evo, pa še do zadaj. Spet malo hidrov, fantini, punce in fantini. Feltne, 13300, ni to. Pa ni drago. Elektro. Zdaj smo pa na Holland štante. Tako je nekvadač malo več. Od gradbene, zadi so traktarje, pa kumbane. Tele imajo fan shop. Pa tudi kar orang štant bi rekel. Še eden izmed vodilnih štantov je to. Spet elektrika. T4 New Holland. Zakvadačam. Electric Power. Vse drugačno zgleda swap, ampak ne vem pa kako to gre. Kako pa so noter komande. Več kaj posebenega. T7340 HD. To je pa še malo huj, kakor sem ga mu jaz tekat na testa. On je bil T7300, kaj pa 340 HD. CR11. Tole tudi bo je ena orak in noviteta oziroma neki novega, je pa tudi otvoritu čiste pune bombe. Te bo prej zavesa, pa sem pa odprla, so razkril, pa je spodi. Je bil pa tala fletena v kumbanček. Pa sem mu fletna rol zapogne, da ima pa je dal do vseh. Pa še je T8435. Tole tudi prvo v živo vidim. Glavna zvarina, orang. Velik frej je bil, evo, pa je zaseden. Predi, je hud Holland, zadi pa še orang kockarca prepeta. Tole tudi ruje maline. Kva ima to ene hvrvic not. Mene pa potem letejo fletna. Še malo kumbanov. Hidrov je itak dost. New Holland, pametna tehnologija. Navigacije pa take zadive, tam ne hodimo več. Še malo kumbančičev. Pa ta 7300, evo, tega da sem pa mu. Te petke, ko pa je tale. T540 dinamik kumand, tudi poznana zadeva. Zadaj pa imamo balirk za okrogle bale. Variabilna komora, pa kombinirana balirka.
s fiksno komoro. Tale hala je velik del je CNH grupa, to se pravi New Holland, Steyr, Kejs. Evo Steyr, avstrijske zadeve. Kaj to robe? 6280, absolut. Pa je to spet en hibrid. Vrečka dobro zgleda. Torej pa tudi ena specialna oblika Steyrja. Rdečo-bele avstrijske zverce. Nekaj je kar bo za videti. Takole sem še malo okoli sebe pogledal, pa sem šel fletne naprej. Kaj so tle še kaj so v kombana? To je drugač toliko narobe, da je rabil cel teden, če bi to hotel. Malo bolj mašino pa mašino pogledat. Pa balirke, je le ena fajna puma. 175-ka. Takole imajo pa tudi vsaka firma velikat. Gor za druženje, pa za poslovne partnerje, pa tak spodaj kakšen fan shop. So pa seveda tudi malo trahtačka, bolj za Slovenijo mišljen. So lahko mi opazna. Par malo stoce, poj tamle puma, dobro, zadi. Zadi že 400 konove, še kaj malo tumač. Še en štromar, vse podoben, v bistvu zelo podoben tismu T4 New Hollanda. Pa legenda, poj hud stari. Še en zgiben goseničar. Quatrak od Kejsa. 780 konoma tisti Quatrak zadi. Takle motor ima not. Okoli njega se je tudi čist skozi en photoshooting dogajal. Skozi se bo dosti ljudi. Je kar atrakcija, ta prava. Tel Kejso Quatrak so po mojem tudi najbolj poznani v telah zgibnikov na gosencah, ta hudah. Zanimajo tudi postavljeno na tole zvorinco Kejsovo. Evo, kaj je to čmok majhen. Zraven, T7, 270. Na metan verjetno. Zdaj samo en hal, ki so več ali manj dela. Pa razna oprema, dodatna, servisne ponudbe. Urodja je bo tu dost. Cajta nimam, da bo jih malo bolj obletal. Je pa za kakšnega tudi to zanimiv, za kakšnega je sam to zanimiv, recimo. Pa delovne obleke, tam je Strauss, tlele ima HX. Da drugi dan je pa sploh ogromna naroda jega. Kjer kar je oštren. Tu smo pripadali. Zraven pa še granit. Se imajo sam bolj tako razstavan prostor, ful veliga. Te rezervnih delov je na milijone. Pa što sem nanosil. Pa je Strauss. No takole pa jaz mohu imeti štend. Mokaj toliko malčina smo pa zmahali. Energy, power for life. Kram pa v razstavan plec. So se tudi kar potrudila. Kaj je to enih priprav? Tle so pa dajmo prikoličarja. Evo Iler, zadi Brandner, v Sloveniji fest poznan. Imajo tudi kar lepe štante, spet gumarja. Fligel. Vrključke, prikolice, najdenej. Evo cisterne imajo huj. Zadi imajo tiste nagledalne prikolice. Imajo kar ponudbo. Evo, še ena gledalka Fliglova, drugače to prej klasmu, ne pa pod Fligel spada z leda. To krampe. Evo, kakšna fajn mulda. Imamo pa takole takle trak, pa hidro motor, da ven poriva. Se pravi, narab dvigat, ampak mu sam ven leten pucne. Have. No, še en od Hulk sem jo itak bolj na hiter mogel prehoditi. Dobro, da sem cahnil, kje sem že bil, drugače se bi to zgubil. Tle pa da še Pronar. To sem jo pa tudi v Faber gore, se da pogledati video, kakšna ogromna firma je to, koliko imajo hal, kakšne proizvodne. Delen župa še malo poštanta naokoli. Cisterne. Itak, to najmočnej so prikolica, prikolice so paradna kona njihov. Tle, zadi konkurenca. Mulde.
takale prikolca, gradbena, felt ne imajo, akse, priklope, pa imajo še malo senine linije, zgrbljalnik, zadi imajo kosilenco, tudi vidim, zadi pa Joskin, ta je že malo bolj za naše tarine. Tel štanta so bila morbitno manj, mečkem bolj skrpna žokan, ampak so vse glih zve urejen. Pa vse glih nečkaj za slovenskega kmeta. Krampe. Zdaj pa še dojc. Dojc fa, dojc fa. RB Shift. Tem so pa pripeljali saj še malo več temala, da niso res samo 9340, 340 konov, Warrior. Evo, kakšen fajn šop imajo. Tamle v zadju, vredno spet nekaj avtonomenga. Drugač pa na temo štant je ba SDF grupa, Deutz, Lambo, Same, Takerči. Saj so imeli kar fletna. Kakšna specialna barva. Tole je tudi ena urenka pretovarka. Evo, na vsencah. Made in Ukraine. Celih za kaj je ta zvorina. We will rock you. Pa imajo fan bobne ga. Spet nam narjene. Oiler. Zadi Brandner. Pa še Sameka. No, Sameta so pa bili bolj naših gabaritov. Tam okoli 100 konov vse, ali pa še manj. Kodej, to je to. Tale Dorado majkuju uči padu. Sam Explorer, stotka. O ameriškog zadevo. Žiž taka barva. Razstavljavce so bile pa iz 52 držav. Zdaj pa Kubota štrk. Gremo na Japonce. Cev kapta malah. Tam nas so pa imal več, pa prključka tudi. Kubota je prevzima pa prključke od Vikona pa Kvirlanda. M610, kakšen fan pluh božen. M641 spredaj na tovoskih kolesah, spirne land oziroma skobota, šprico, pa farming simulator je spet. Bolirka kombinirana, sredin zgrbljalnik, takole imajo pa štab postavljen. Orang fan, ga, pa tako častina not. Mini bagre. M773, tole sem mu pa doma na testa. Tole je drhač, če hmal pride video. V TV-ček, Kubotin. Še malo tamalah zadevc. Pa M5, 112, vinogradniški. Če me nekaj še kaj prašal, bo rekel, da tudi Japonc ni razločaral. To je pa un non-stop sistem. Kaj je ena bala narejena? Pa ga se zmeniš obija in v mesta cajt je druga komora pila. To se pravi, so čas to skuraj, prez zanadi, to mora na te ojega tepotke. Vse mora biti verjetno tudi narja celoha boha. XY zadeve spet. Italijanska Ermo, to pa neč spušalc zastopa na Bahro. Plug, tamle krožna brana, pa imajo še. Agro maš, to sem pa enkrat snimal že krožno brano. Spet sami XXL modele strojev. Polska firma je to. Z obdelavo tal. Pojma, nima kdo je to. Na tej stran Hatat, turška trahtarja. Imajo pa kar zelo zračno. Evo Hatat, za stare MF ga. Šahti manj. Spet Tavžent in en različen model, razno raznega urodja. To sem bolj na hitro vimlje tukaj. Prvo kot prvo mi bo sploh zanimiv za naše konce, drugo kot drugo jih nisem kaj dosti poznal. Tretje kot tretje nisem od sajta. Vaj, sem jesen. To pa je denil pacan trahter na sejma. Zdaj pa kar tetovirajo fletna.
grabe, stroje za obdelavo tal. Močno narenka hudič. Ampak ni bilo pa nič kaj posebenega odštanta. En oren kluh vidim zdela. Ne prav zanima, koliko je tole težko, pa kakšen traktor rabiš. Zdaj ima Amerika svoj paviljon, imajo malo štantov. Ne vem točno kakšno tehnologijo, vse so pripeljali, ampak ja. V tel kalji je ful tudi za obdelavo tal, to se pravi brane, kultivatorje, pluga, mzuri. Tala tudi ni za posod tega. Ukrajinski stroji. Takole se tudi špilajo fletna. Kot svojemu sodeč, so tel zgrbljalnike zdaj tudi ful popularne. Tale sploh ima cel kapenih segmentov. Ena, dva, tri, kaj je to, trikrat po tri metrska. Zraven kobote imata pa še kvirneland pa vikon štend. Ima se, može se. Ena nova vikonova balirka. Zdaj je kar dost taka majhna, nizka. Fiks bel 500. Čez tela balkončke sem mu pa zmer razgled na vse pa na nič. To se pravi nasploh sem videl, tako da je bo črno LD, tako je bo jasna. Od mašin pa se vidite, koliko se vidi. To je treba od blizu pogledati, drugače nič ne veš. Že tako nič ne vem. Unlu. Pa je to verjetno kaj turškega. No, tale kala je pa mojhem bolj v delah, teleskoparjev pa zgibnikov. Tojo, viličarje, taler. Pa kam gre vsa ta roba, no pa vse dobro žvejo, a ni to zanimiv. Traktorske nakladače. Redne hidravlike, tam ne imajo pa Avanta. Prikaz imajo lih, ne bo hit pogledat. Tako lahko prikazov spet ni bo prav velik na sejma. Nekaj bo tudi test nahvožen zunaj, ampak drugač pa s takim zadevam niso bila kaj dost obogaten. Še malo avantov, ne vem kako se to kaj obnesajo, vse v Sloveniji so zastopan drugač. Sneg bo, sneg, polužet bo treba. Sudberg. Pa šefar jo, šefarska. Kaj je tukaj naroda, no? Tega je pa že malo več ukup. Štol traktorska nakladalnika. Evo, pa še MX, tudi kar orang. Še ne navrči, saj zame. Giant, Giant. Kakšen strupin. Pa dječija, stakala me pa, mislim, stakmala je pa Tomaš silo stvačo, ko smo snimali, silažo. Evo, tle je spet en hibrid. En seksi unimoh. Kva je pestega, kva je opremljen. Krbek. Napolno, prpet, spredi kosilenca, zadi ima tudi matulčka. Čist agrar izvedba. Še barvo makronetovo. Himmels, juhaj. Pa se pa tako krize, aj prvič sam. Putar tehnika. Evo, to je pa cel kaj mene robe za putar, pa za žit, pa za karkol. Basak. To so tudi en traktorje. Sliši se zva turšk. Račko dobro zgledajo. Nekaj ti zna fan. Ja, to sta štajer hudič. Evo, kva je pest. Se drugač, kaj dobro zgledajo. To je verjetno kva po 100 konov zadeve. Drugač pa pravi, da je to dojc motornot, pa kararo, pa tak, dobro skapnanošen. Zadnji ni nič poseben, ga mih ne klasičen breku. Seveda, tole halo pa še pa je tudi dvajt manj. Koliko je dost, da se komi prebijamo čez. Pa merlo to. Zelenca, tudi kar kvalitetne zadeve. Turbo farmer. Ma priklopa zadeva, ima kakšen hidravliko? Kvik, nakladalca.
tudi cel kup izbire. Ma bolj za te male drahtarje, pa ma bolj za te velike. Bobcat program. Ta pa imajo bolj teleskoparje, tako imamo specialna zelena barva. V glavnem, kjerakoli firma, da ima jih navala v svet, je pa tle gor prisotna. Mislim, glede kmetijske mehanizacije, seveda. Evo, še te gosenčarje. Ti pa ne veliko označujejo, da je kmetinčajna. Verjetno je pocen, ampak vprašanje pa, koliko je dober. Še ene variante. Za silos. Ma še tako hidravlično mizo, ako preko, da kar vam puri na polje vse skup zbilc. Evo. Cat program. 926. Kaj si lažo? Da zadi tiš črv vleče. Polaris v TV-ja. Še imamo traktarjev. Lindner. Evo, ima bolj horska izvedba. Timo, le še te zadnje bicikle zavijajo. Kaj pa je fora, Jurija, je kaj jasno? Če imaš manj doriše, da še prej vrne. Da se fiso vrne. Mora biti, da lahko tudi pasi kot. Ker sem že mislil, da sem vse v traktorju videl ali pod mehanizacije, se pa konstantno nekaj na uha kaže. Kolikor je, daj to ene ponudbe. Dobro, da vse pele, res. Avstrica, BKT, gume. Tam na noce nekaj dohaja, tam nam ošpilajo. Po moje, da pa je šel hodobejo za stola, nekaj tak, prej so jih vse nosil. Bila povečin, pa malo zelene. Še malo delih sistemov, ki zadi črva vleče. Pa zadi vleče silos. Evo, takole. Glejte, sploh nisem vedel, kva gledam, to je bo vse na kup nekaj, celka me ne štantov. Tele pa da je zlija Lovol prevzel. To je pa prej ena druga firma, si sploh ne vem, koliko že bo nekaj na... A takole podnemo. Evo, to je pa verjetno to največ. Rač pa zlija tudi bo svapna buta, ni vzmaten, bohe. Kako se to vnese. Je pa vario, ja. Evo pa še te, ta klasična Lovolja. Tim, če ga je to Kitajca, je to. Evo, tako razgleda. Ne vem točno, ko je s tem Kitajcem, pa s predpisem, pa z vsem po vrst. Bomo pa tudi zanimivo, bolj tehnično pogledati te zadeve. Sej ne zvoni približne, kakor to klep. Mal tak, specialen je, no. Mal Jan Mar Trahtarjev. Marjan. Solis. Evo pa imamo kosilenc. To me je nefajna. Evo pa tafe. To je turška zadeva. Kosilenca. Ogromna. Mekmar. Mal štanto je tudi odgradnje. Štal pa tega. Še ena hala. Pr dohtarja smo. Bome za kaj dohtar? Vem, za kjero stvar. Zdaj bolj tele pametne tehnologije, pa tak. Pa navigacije, pa sistema razno razno. Evo, gore je še en dron. Evo, bolj elektronka. Električar je. Sem pa spet. Koloni pa glavne. Kdo? Veš kjeri. Kaj ima vuč. Ja, kar je se ovo spet na riš. Ja, ti so, ja. Pa sem na dva propelarja, zanimiv. Pa še malo. Tak, ali vam zadeva tudi vprašanje, koliko še manjka, da v to vse tipi-topi legalna pa dovoljen. Zagnojit? Vam reči je trimbel, tudi navigacije. Imajo bolj sam za čvakat. Neč kaj dosti drugega. A ja, tamle pa imajo pa imajo predstavljenih sistemov. Farm navigator. Evo, detajle. Wi-Fi narejen. Pa pa tudi takole kaže. To je Dynamics. S tem smo tudi pokonektan, to je tako s Tomaža montirava navigacije. Vidim pa, da imajo tlele avtonomne kosilence. Tam ne imajo pojma o sisteme zadi predstavljene. Spet nekaj specialnega novega. Še ena avtonomna zadeva, kakšen je kakšen korošče. Delek sistemov je v glavnem res precej. Monitorje, navigacije, drone. DJI ima tudi prav svoj štend za kmetijsko tehniko. Itak so precej vodilne z dronem. Imajo pa še predstavljene tele zadeve. Že na pohali helikopter. No, pa sem prišel še do ICB-ja.
Zdaj se začne s prikazom motorjev. Precejnih zadev, ICB jaz sem tudi posnel, od dvoriščnih nakladalnikov do teleskoparjev, do traktorjev, nekaj že za videti. No, tega še nisem probal, pa bo zanimiv. 8330 Icon, 330 konov. Pa 4220, tega sem pa snimal. Tle zadaj imajo pa še imal tele te velike nakladalnike. Orang volumen. Kar je, no. Za silo stvačet. Bog bale štepavce, z umeten gnojiv. Pa še ima več štepavc za gnojiv. Daman, samohodne, božene, tri akse, boh ne kog je, delovna širina, 12,000 litrsk sod, pa je to že nadalje samo škrupivo notaj. Sej tle sem tako sam cajt zgubljal, ampak za pogledat je pa zanimiv, sej. Tukaj naprej pa Amazone, tlela šprice postavil, pa zadej štapavce, imajo kar velik štend, sejavanca. Amazon je tudi štend, zame eden boljših res, celka prikazal, mašine, lepo postavljen. Kakšne je to, no? Tipi top. Pa pluh Amazonov. Koruzna sjavanca. Različne primere koles, oziroma zadnjega vala. Pa še na tel stran, kako to diva. Žitna sjavanca, dve različne sjavance. Se pravi kombinacija, spredi vrtavka sta brana, pojsjavanca, spredi zalogovnik. No, se tudi sama firma je čisto vrh, glede sedilne tehnike, sjane, obdelava tal, takerči, to so ta močna. Bom pustil en sprehod, potem ola štande se ima vid, ampak to odbliz je čisto druga pesem, zato ki res. Precej enih detajlov poj še nad samo štand. Pa še malo konkurence. A, pivi. Evo, tle lep prikaz. Rauha, kako to nadiva. Kometa gnojiv vrlati. Sicer pa, kaj to zares diva, gre precej hitri. Rauh, štepavce. Po se pa pet, kaj tako lareš, kujaš, kaj je to treba vzeti. Dobro, tole je že vse prevelik, ampak nasploh, od mašin. Glavno motil hal je cilka škrupilne tehnike. Zdaj zanimivo je za videti, ampak 95% od tega lasa imajo takih mašin, da slovenskem kmetem sploh ne prav pršlo. Pač, Slovenija ima jih, pa to bo ostalo. Tale zadevca je tudi eno nagrado dobiva. Tudi ena avtonomna reč. Evo, takole pa zvedel do zadej. Pač se tle lez v tako kak klasičen traktor. Mono sem koruzne sjavance. Pa se pa svetijo tel kurita. Imajo pa tudi reprezentacijo. Zdaj se spet neče ne vidi. Pa Gutler. Pa je to ena kombinacija specialna. Osem Bryzen pa še 4 boj zadi, to se pravi 12. Se to še si ima v oren kaj ga. Pa je to širina. To že kot traht rabeš. Pa parcelo. Pa tole je tudi kar brutalno. Grigori Bason. Pa je to brana, no, hudič. No, tale hala je imela spet več ali manj stroje, ogromne za obdelavo tal, minimalna obdelava, sjane, takerčino, bolj. Dokaj nezanimivno, odvisno je kakor za kakšnega, pa še vse bo toliko.
Leon. Evo, še ena širina taka, da je konca ni. Drgač pa Ung še kar gleda, v kar rečem, da v tem videu se da kar dost točno videti, kako je gor zgledal, no, nagri tehnik. Sem kar več ali manj zajel, vsaj nasploh. Ung je mislil ma pofirpcat gor, pa ni šel, brez skrbi. Vsaj ene dobre 500 evrov spršparil. Sfoggia, Italija, nadezne pa Lemken, to je tudi modra kvaliteta, že dolga leta znana. Čeprav vsej gor se gre tudi malo na izlet, pa na kakšen pirček, pa na kaj taha, se ni čist v biznisa vse, pa v resnost. Hier jetzt in der hydraulischen Variante mit 70 Sachen. Aber was vielleicht auch noch ganz interessant ist, ist dann. Aber ist doch nicht Kilim Knoga. Aha, tam lahor mal kaže. Autonomna reč, navigacija, robotika, pa gre. Kolikor je vidim, tele avtonomne zadeve je res kar orankno odhodijo, no. Sicer to za Slovenijo itak še delač od tega, ampak za velike konce pa je. Evo, tle prikaz. Rubinove krožne brane po 600 hektarah. Zdaj pa je druga varianta, pa po tam že 200 hektarah. Tudi na tabla piše, your partner for next level farming. Ja, ja. Kaj sem bihla? Razna časala, pa tudi ena specialna zadeva, to pa je to vse nekaj nezrak. Mutnih mulčar je. Mulčar ima še sjavanco spredaj. Pa ima ta prv mulča, zadi pa se je, ti se veš, kako sprejca bi jakva so. Pa pa zavala, kao. Ne vem pa, kako se to obnese, to je pa dobro vprašanje. Pa še pinke izvedba. To ima za kakšno dečvo. Brajc ima dos, ampak je čist mehne brazde. Vozdokan. Turška. Briks. Ovlak, ovlak. Ovlak. Ovlac. Einbock. Česala Einbock. Tega je tudi po Sloveniji precej. Poznana zadeva. Ogromen pluh. Vaj to brajzda. To sem že na YouTube videl, ko vorjajo, kako to zgleda. Toto brne celoga boha. Tega je popravečno, to ko mi pregleda se je. Pluga, kultivatorja. Kakšne mašine so kar fajn takole ven sekale. Drugač pa, koliko je to realno že na predpriprav pred sejmom? Da so to vse naštimal, prpalal, upadenal. Balirko vidim tle lazade je v Dunije. Mislim, da je to tudi Poljska. Kombinirana zadeva. Ne vem pa, kako se obnese. Horizon. Spetene, ogromne specialke. Pa je fajn rotor. Tale tudi zmelje verjetna celoga hodiča. Vama to vse note, na blizinah. To, če sem začel mašino odbliz gledat, to je bil cel kup detajlov. Vsaka mašina kombinacija je pa malo drugačna. Resno, prav zanimiv, koliko je to nah pogruntavšene, pa je nah inženirjev, da so to naštadirali, pa v realnost spravili. Valentini, freza. Ovo je pa maskar, italijanske balirke. Kombinirana solo, osjavanc. Predvsej telih ogromnih sjavanc. Največ razstavljavcev je bo z Nemčije, po Italije, Turčije, Kitajske, Nizozemske, pa tako naprej. Klejdon. No, pa še ena hala izmed ne vem kokah. Cel kup, še ena ogromna. Degelman. Tole pa za kam ne pobirat, še pa fandiva. Kako sem prej rekel, 24 hal mislim, da bo vse skupno, pa res vse so bile velike. Je pa zanimiv, ker tudi take mašine vidiš, ki jih ponovat sam na YouTube. Figolo sem nazadej. A
Pa vidiš tad, si javance, vidiš tad ma un, peščini vihar, ki smo takrat snimali. Morbit bo kakšen naraj, ma več tehničnih podatkov pa vzga tega slišal od telah mašin, ki so bile na sejma. Ampak enostavno iz glave jih nisem vedel študirati, nisem v cajta, pa tudi to bo še trika dal po jesenska. Pa vprašanje, kako bo zanimiv. Tole res mojha sam taka en tur čez agritehniko. Majo kar vafan z didečko. Mrz, kakšen sistem je bil neznan, nisem vedel, za kva prav pride. Pa je to nekaj specialnega izpet. Sijavanca za boh nekmo ki evrov. Pa je pa nosega, da nam vidim štad, plac. Zdaj so pa še cene fajn, ne veliko zrava napisane. Škoda, ki ni to posod, tukaj. Da bi vedel, koliko je ura. Mašijo Gaspardo, balerka kombinirana. Zadi pa kun, malo dokaj pridemo. Telek balerke tudi malo morje ratov. Ne, zakaj imate malo folijo gor. Posivanca. Plug od Mašijo ta. Kar se tiče tega le Mašijo Gaspardo, smo snimali pri BKL-ja. Tam imajo ogromne zaloge. Tako da če ga še nekaj več zanima, so ga tudi tam pogledate. To vrtavka sta brana. Kako to zgleda, fan? No tako le tudi na Hrvaškem ni bo zavideti. Čopič, so lih štrihali, je pa en pozabil gor. Sky is the limit. Še nekaj na zrak pa na blazincah. Pa je to ne pneumatke, da je tudi gor, ratov. Kola smo pa jih let nakar hodili, pa ogledvali, pa... Saj se nismo sploh neč kaj navličali, kaj bo skos kaj drugiha, kaj novega, ampak ja, 40 hektarov je kar površina. Bednarja. Rumena siva kombinacija. Krven izstopa, krven seka. Nuro. To je pa da je še pretazaden v tevelkah štantov. Evo, horš štant. Pa tudi same tevelkarči, tevelke sijavance, tevelke škropilance. Horšlip, samohodne, horštajgar, malo bufeta tako rečen, malo fan shopa. Predvsej posnetko od Horša se da tudi na mojih kanalih videti. Pregrapa, ki smo snemali, Horš roadshow, razne prezentacije, je že kar veliko tega, no. Daj pa še na ta zaden velik štand. Kun, posilence, matulček, pa tlele pa je tudi zgrabljalnik, ful imajo sanine linije tlele. Božena kosilenca. Z gnetilnikam pa strakam. Mašalna vozova poje. Balirke. Ale mulčar na rok. Un ima tudi kar oren prostoren plec. Se pravim, kakor je plec velik, nimajo toliko na žoka. No, se da, kaj mod mem hoda tam pa kitar. Kakor mašin so pa zmeral je na stjan. Zadnji balirka za kocka stebale. Tudi kun ima nekaj avtonomanga. Se so verjetno vse bolj, kot ne na isti kupit narejen, ampak zanimiv. A se imajo gor, da me tudi vidijo. Vafan diva po parcel. A je to že tvoje električno, 175 konov. Se pa nekaj posebenega. Karel se mu reče. Kun Karel je on. Na temo se ima zgledati, kot da bi imel vse proizvajalce, vse vrste mašin. Pa kunove šprice. Vse so imeli vse tako rečen. V glavnem imajo pri kuna že vse sorte razvit. Vse ista Kalelijeva. Škola se pa pojf let ne hodimo med halam. Daj sem pa v tela halah so sistema pa komponente. To je za mrz kakšnega ima bolj nezanimiv. Za kakšne proizvajalce je pa lih tole zanimiv. Zdaj že, kuj hidravlične bloke, kocke.
glavnem s kamero bomo bolj na hitro, ki je spreletil. Kadar gaže, bo to predolgo, že tako rajte, kar dolg video. Luči, ledice, šajbe, kabine, gramar stola. Zdaj ne bo kaj sam traktor sestavil, ali pa kakšno novo reč, ki to, kaj ne hrči. Voringa, gumice, maske, razna cilindra. Hidravlika, zrak, pneumatika, elektronka, take reči so potlela, džojstika, ketne, zobnika, manšete, podporne kolesa. Evo, noža, reduktor je, nahtena, šlahta, cevi, evo, za nizak izpust, to je tudi sigurno popularno, da je ketok tiha. Jermena. Tole bomo skup nabral stari, bomo kuj novo mašino, nov traktarega. A pa še kaj drugega. Še malo pamet, zraven dodal, pa bo še sam neki avtonomenga. Tukaj, da je izgleda popularna. Tutle so se poj pomatrali svojim štantem. Kaj še fan zubnika jih? Rexroth, od Boscha, tudi hidravlika, poznana, predvsej kot ponucana. Hidravlične spojke. Tlej bo res, od lajtenge do menjalnika. Pumpe. Akse. Bili so tudi vsi te glavni akterji. Hararo, let ne bom zelenega okol. Tri hale bo telah, sistemov pa komponent oziroma delov, na takle način je to zgledal, no. Ampak tudi vse urejen, res. Kuler, motorja. Liebherr, kaj fan moped. Kako pa je to konov, pitaj Božiče, a kaj piše? Pa FPT motorja. To so pa v klasah, po Hollandah, o teh zadevah. 840 kW, manj motor, kaj feste jih. Tole parjove, kebek. Pa imajo fan klasa neštimenga takola, pa zadi imamo z ustat. So vas ni želega, kaj spod vasco, kako to deva, kako se fan vole pretaka not. Je to maže, Barbie akse, pinki zadeve. Ne vem, na kjerih mašinah je kaj taga namontirana, ampak drga, si kakr dobro ven. ZF. Nisem v lihkašnjah posebnih zaniman ali pa vprašan. Pogledal sem pa vse glih. No tole pa je aksa, da se reče. Evo, še ene Slovence, Cerjak, Kardana. Pa ima fajn televizijo, ker na Kardan hor narejeno. Skoz sem sam po tleh gledal, pa sem pa rekel, da še bo hor pogledal, kako je to narejen. Me je malo zanimal, ker to je bo treba vse to lahor obesati, pa razsvetljiv, pa da ta prav konc postaviti. Je bo kar nekaj deva za tiste ta hude štante. Štant so že zaprt. Mi smo pa tudi zaključili. Dva dni, kar pestro. Zdaj pa še na Young Farmer Party. Gledala sem lih v predprostorah fletna. Zdaj imajo še fletne birponke ga. Na tem napoj, pa ga pa sirjejo. Evo, tako nas gleda, da nas se folk še malo nabira. Ampak je kar fan videti. Gondi ne meče, ki se kam razrihtov. Pen pa srčke tala. Fantastic men. Zdaj smo pa tlele eno vrste nehradno igro. Če v kaj vijel, bom mora biti kaj dobu. Kval še zrihtov eno fajn koda za popust. Si kar faca bobna. Res, faca. To uspetan trgovin bobnar 7.si. Bodedala se sigurno splača pogledat pa kaj prbit. Živ!